Uporabnika najprej usmerimo v pridobitev soglasja za priključitev. V soglasju za priključitev uporabniku podamo tehnične pogoje za prestavitev in obnovo merilnega mesta. Po izdanem soglasju uporabnik mora skleniti še pogodbo o priključitvi. Iz pogodbe o priključitvi pač izhajajo finančni stroški priključevanja. Naslednja stopnja je sama gradnja oziroma začetek obnove priključka. V postopku obnove priključka je uporabnik lahko izbere Elektro Ljubljana kot izvajalca obnove priključka, lahko izbere svojega izvajalca. V primeru, da izvaja dela drug izvajalec, Elektro Ljubljana vrši nadzor nad deli. Ob zaključku del naš nadzornik podpiše izjavo o ustreznosti priključka. Na podlagi te izjave uporabnik podaja vlogo za priključitev. K tej vlogi je dolžan priložiti pogodbo za dobavo električne energije, ki lahko sklene s katerikoli dobaviteljem. Usmerjamo ga v sklenitev pogodbe z družbo Elektro Energija. Sledi postopek, kot smo ga izvedli danes. Prevzemnik merilnega mesta na terenu preveri ustreznost izvedbe del na terenu. Če so dela izvedena skladno z pogoji podanimi v soglasju, preveri, ali so instalacije, ki jih priklapljamo, tehnično ustrezne in varne za priklop, in sledi sama priključitev merilnega mesta.